facet occhi vidi. Ja. Zdaj, mislim, sem videl, če grem v slideshow, me nekaj zafrkava in pol ne morem preklapljati. A takole se vidi. Se vidi, ja. Vse, no dobro. Skratka, no, naslov je pač fuzija, no, vir energije prihodnosti. Ne bomo videli, da je pač res to vir energije prihodnosti. Ponavadi na takih predavanjih najprej ne damo nekaj takih motivacijskih pripomb, kako pač potrebe po energiji stalno naraščajo, ne, zaradi gospodarske rasti pa rasti števila prebivalcev. Ne, vsi vemo probleme glede fosilnih goriv, potem seveda te razne, bi rekel, trajnostne ali obnovljivi viri, ne, to zaenkrat kljub vsemu je to še vedno pravzaprav malenkostni prispevek, ne. In ne, recimo jedrska energija, fisija, trenutno deluje kar dobro, ampak tam so pač znani pomisleki. No, in fuzija, ne, je pa en tak bolj lahko, ne, kot bomo probali pokazati, tak zanesljiv, varen in tudi trajnostni vir energije, ne. Se pravi, da bi izkoriščali energijo, ki se sprošča pri izlivanju lahkih atomskih jeder v težja, ne. Zdaj, vi, če ste profesorji fizike, verjetno to veste, ne, da pač, ko se pač zlivajo, ne, šibkeje vezana lahka jedra v močneje vezana težja jedra, se sprošča energija. Ne, ta energija prihaja od tega pač masnega defekta, ker je pač masa jedra, ne, je vedno manjša od vsote mas protonov in nevtronov, ki ga sestavljajo, ne. In, ne, pač če to vezavno energijo zreračunamo na e-število nukleonov, ne, dobimo pač torej vezavno energijo na nukleon in čim večja je ta energija na nukleon, tem močneje je jedro vezano, ne, in to dobimo en tak graf, ne, najmočneje so pač tale železo, ne, potem seveda težja jedra so pa nestabilna in zato se lahko cepijo naravno, ne, ali pa pač seveda umetno z nevtroni. Ne, tukaj vidimo, tukaj ta imajo pa zelo majhno vezavno energijo in zato se seveda pri zlitju v težje jedro, ne, sprosti veliko energije, ne. Zdaj, če bi kar povedali, ne, teh nekaj reakcij, ne, ki bi lahko bi šle v poštev, ne, pri fuzijskih reaktorjih, ne. Glejte, da se dva devterija zlijeta v tricij in proton, ne, ali pa da se iz dva devterija zlijeta v helij, tri pa nevtron, ne, tele, bi rekel, nista, ne vem, mislim, kot se vidi, ne, tukaj imam napisano, koliko energije vsak delec odnese, vidimo, da nista, ne vem, kako bogati z energijo, ne, tale bi bila sijajna, ne, in kar bi bilo zelo velika prednost, je tudi, da bi so vsi produkti nabiti, kar pomeni, da bi jih lahko z magnetnim poljem vodili tja, kamor bi hoteli, ne, in njuno energijo črpali. Ampak, ne, ker to imam potem malo naprej, ker je pač ni lahko prisiliti, ne, seveda pozitivnih jeder, da se med seboj zlijejo, ne, ker se odbijajo zaradi kulonske sile. Aja, a ne, a ti to snemaš ali kdo snema? Ja, jaz ne imam. Snemaš, aha, pa. Ja. Nekako najlažje, največji presek, ne, pa najnižji prag za reakcijo, vidite, je ta rdeča reakcija, se pravi devterij tricij, pri kateri nastane helij, se pravi delec alfa, pa nevtron, a ne, dokler tale odnese, ta pa 14,6 MeV. Tale nam je zgleda nekako najbolj dosegljiva, ne. Zdaj, seveda, ne, malo težave je to, ker tricija v naravi ni, ne, to ga je treba umetno pridobivati, ampak v bodočem fuzijskem reaktorju, ne, naj bi v stena bila iz litija, v litij vsebovala obloga, ne, in sta dve reakciji, pri katerih bi potem kar
v oblogi nastajal trici, ne, torej bi se to kar nekako recikliralo. Ne. Zdaj se ja, ne, jedri moramo spraviti dovolj blizu skupaj, da pač močna jedrska sila, ne, ki je zelo kratkega dosega, premaga odbojno kolonsko in zato je potrebno, ne, pač precej energije. In vidite, tukaj se vidi, ne, pri tej ledoteri trici, vidite, je mejna kinetična energija, pri kateri to lahko se zgodi, ali vidite, za cel red velikosti manjša kot pri drugih reakcijah, ne, to pa je nekak temperatura v kelvinih, ne, ki bi temu ustrezala, če bi bilo to termično gibanje. Ne. Ali vidite, zdaj pa tudi presek za reakcijo, ne, vidite, to je logaritemska skala, je pač za to deuteri trici reakcijo, bi rekel, za več kot tret velikosti večji od vseh drugih, ne, in tudi maksimum, vidite, ima pri nižji temperaturi okrog 70 kilo elektron voltova, ne, kar pa je še vedno 100 milijonov stopin Celzija. Ne. Se pravi, ne, če ne bi mi te deuterije in tricije toliko segreli, ne, da bi s termičnim gibanjem imeli dovolj energije, potem moramo doseči temperature tam okoli 10 na 8 kelvinov in ne, pri taki temperaturi je pač torej vsaka snov v obliki plazme. Ne. Plazma bi na kratko lahko rekli ioniziran plin, ki je navzven kot celota nevtralen oziroma govorimo taka plazemska latovščina, ne, se govori o kvazi nevtralnosti, ker je pač ta nevtralnost lahko kršena na mehnih lokalnih skalah, ne, in kjer prevladujejo kolektivno vedenje. Ne, to pomeni, da znotraj dosega kulonske sile enega nabitega delca mora biti veliko število, ne, drugih nabitih delcev. No, in ne, seveda ta plazma bi morala biti dovolj vroča in dovolj gosta, ne, to pomeni, da bi pač torej na časovno in volumsko enoto se zgodilo zadostno število teh fuzijskih reakcij, da bi plazma sama gorela. Ne. Ali te v središču Sonca, ne, tečejo podobne reakcije. Tam je temperatura, ne, 10 milijonov približno, ne, Celzija v središču 10-15, kar je za red velikosti manj, kot je treba na Zemlji. Sam seveda ne, so pa tam pač mnogo večji tlaki in tam je plazma omejena z gravitacijo. Ne. Recimo to so takele reakcije, ki no, v Soncu potekajo, ne, pa pa gre še naprej do težjih elementov. Ne. Na Zemlji pa torej ciljamo na tole reakcijo, ne. Se pravi ta neutron, a ne, ki odnese približno 14 MeV, ta bo letel v steno in to je tista energija, ki bi jo potem preko nekih toplotnih izmenjevalcev pretvarjali v paro, pa naprej v elektriko. E, torej, se pravi, fuzijska elektrarna bo tudi termoelektrarna v osnovi. Tele ione helija bi pa skušali zadrževati v plazmi, naprimer z magnetnim poljem, ne, tok časa, da bi trkali z deuteri in trici, ne, ker imajo veliko energijo, 3,5 MeV, ne, potrebna od tehle je pa okrog, ne, 8 do 9 kilo elektron voltov, ne, in torej po mnogih trkih, ne, bi torej tele zgubile energijo in potem bi jih odpeljali iz plazme, tele bi pa grel, ne, se pravi, v idealnem primeru bi torej imeli, kot pravimo, gorečo plazmo. Ne. Se pravi, plazma, ki bi se zdrževala sama pri tej temperaturi, ne da bi jo bilo treba dodatno segrevati. Ne. Eta, če bi to uspelo, ne, potem, recimo, kot zanimivo slovo povemo, da en gram fuzijskega goriva, ne, bi dal, se pravi, mešance te deuterija in tricija, bi dal približen tok energije kot 11 ton premoga. Ne. Zdaj, takšna elektrarna bi bila verjetno pač taka velika elektrarna, istega reda velikosti, ne, kot je Krško ali pa še malo večja. Ne. Grajena moč se pričakuje, da bi bila 1 gigavat, ne, in bi
Pa če recimo v enem letu obratovanja bi porabila okoli 100 kg deuterija, a ne pa kakšne 3 tone litija bi bile potrebne za tritija. Zdaj deuterija, verjetno si veste, je v naravi dovolj, ne, približno vsaka 6000 molekula vode je pravzaprav težka voda, ne, tako da to so zaloge praktično neizčrpne, ne, nikdar ne bi tega porabil. Tritij pa, kot smo rekli, je radioaktiven, dost hitro razpada, ne, in bi ga pač jasno dobivali na lokaciji. Ne. Zdaj, morda, ne, torej, malo bolj kvantitativno, če bi probali si opisati, kakšna bi morala biti, ne, torej, ta gostota in temperatura plazme, ne, zadrževanje, da bi plazma lahko sama gorela. Ne. Se pravi, pri reakcijah se sprošča, ne, torej, ta energija predvsem od teh helijev. Izgube so pa glavne zavorno sevanje nabitih delcev, ne, potem so termične izgube, pa še kakšne manjše razne druge. Zdaj, izgube, ki so zaradi zavornega sevanja, se pač da, ne, z tudi malo kakšnimi zapletenimi izpeljavami, pokazati, da so sorazmerne s kvadratnim korenom iz temperature. Termične izgube so kar se sorazmerne s temperaturo, ne, to je gostota, Boltzmannova konstanta. Ne. Zdaj, gledajte, ne, tale čas tau tukaj, to je pa čas omejevanja plazme. Ne. Ker, a veste, toplotno prevodnost, nekak recimo roba plazme, ne, koliko hitro tam toplota ohaja, se ne da na noben način nekak izmeriti ali oceniti. Ne. In zato te fuzici, bi rekel, operirajo z tem časom omejevanja plazme, ne, ki se ga določa nekako empirično. Jaz sem bil tako, ne, na Tokamaku West, pa tudi pa na Azdexu, pa na češkem kompasu, pa sem govoril, ne, s takimi pravimi fuzici. Ne. Zdaj, jaz tako raziskovalno se ukvarjam bolj z nizkotemperaturnimi plazmami, bolj plašči take mentalne raziskave, kakšnih potencialnih struktur. Ne. To fuzijo pa pač predavam, ker sem bil najbližji, ko se je to začel, ne, in se je v glavnem učim iz knjig. Ne. No, ampak sem spraševal tam na to kamakih te fuzice, kaj je ta tau, ne, kako ga dobijo, ampak doslej mi jo še noben ni mogel razložiti, kaj točno, ne, kako. Mislim, nekako ugotavljajo, kiter se temperatura plazme ojema, ne, ko je enkrat užgejo ali pa nekaj ogred, pa na podlagi tega nekako ocenjujejo. No, torej, tale fuzijska moč, ne, je pa sorazmerna pa s kvadratom temperature. Ne. In, ne, če pač bi rekli, ne, tole neenačbo postavimo noter, dobivo potem, ne, spet po enem krajšem računu, vidite en takle Lawsonov kriterij. Ne. Se pravi, produkt gostote plazme in tega časa omejevanja energije, ne, ki pa je jasno odvisen od tega, koliko dobro imamo to magnetno konfiguracijo, vidite, je od temperature ionov v plazmi nekako takole odvisen, ne, in ima, vidite, tukaj en tak minimum, ne, pri okoli 15 kiloelektron voltih. Ne, in ta, torej, če smo nad to krivuljo, bo plazma sama gorela, pod to krivuljo pa ne bo. Ne. In zdaj, seveda, ne, tole, te spodnji deli krivulje, nekako niso tako nedosegljivi. Ne, ne. Torej, ne, če nekako ponovimo, ne, plazmo moramo ohranjati pri temperaturi nad 100 milijonov stopinj Celzija, moramo za dosten čas doseči tega omejevanja, pa pri zadostni gostoti. In seveda, ne, to ni tako enostavno. Ne. V zvezdah pač seveda to gravitacija poskrbi, na Zemlji, ne, moramo pa kako drugače. Ne. In pač nekak dva koncepta sta se uveljavila. Ne. Eden je inercialno ali vztrajnostno omejevanje. Ne. To pomeni, da bi mi plazmo tako hitro vžgali in segreli,
da bi prišlo do zliti preden, ne, bi zaradi termičnega gibanja se razletel. Drugi je pa magnetni koncept omejevanja oziroma omejevanje z magnetnim poljem. Ne. Vite, ne, če bi torej dal tlak plazme, ne, ki je sorazmeren s produktom gostote in temperature, tukaj pa ob ta čas omejevanja, ne, v sekundah, vidite, magnetno omejevanje je nekako tukaj, ne, inercijalno pa na drugem skrajnem koncu, ne, biti moramo pa nad to črto, da bo plazma gorela. Ne. Zdaj, morda najprej nekaj besed o inercijalnem omejevanju, o tem ne vem veliko, pa tudi v Sloveniji, ki sodelujemo pri fuzijskih raziskavah. Ne sodelujemo pri teh, ne. Vidite, ideja je takšna, ne, da se pač kroglico, kjer je not mešanca deuterija in tritija, ne, se jo recimo spusti v eno veliko vakumsko komoro, potem pa bi se jo z močnimi laserskimi žarki osvetlil z vseh koncev enakomerno, ne, tako da bi pač jasno plazma, torej, sparel, ne, in ta reakcijska sila curka bi potem to stisnila in potem bi prišlo do eksplozije. Ne. In zdaj, a ne, to so v bistvu, a veste, take čist prave mikrofuzijske eksplozije. Ne. To, kot je fuzijska bomba, ne, je na veliki skali, to bi pa bile pač male fuzijske bombice, to bi to dobro delovalo. Ne. Pa seveda močni laseri, ne, in tako naprej, in vam je jasno, da to kar diši, ne, vse po vojaških aplikacijah. Ne. In s tem vem, da je Francozi to delajo, ne, nekaj najbolj znana je ameriška National Ignition Facility, vidite, to je ta komora, še med gradnjo slikana, ne, tukaj pa so laserski žarki pridejo not, ne. Takole nekako ne bi, vidite, tle tisto majhno kroglico spustil, da bi padala v vakuum, pa bi jo pa laserski žarki na pravem mestu zadel, pa bi prišlo do eksplozije. Ne. Ampak, ker kot rečeno, so vsi te programi vojaški, ne, ni mogoče pravzaprav v resnici pride do nekih rezultatov teh inštalacij, kako so deleč in tako naprej, ne. Ampak je pa tako že po logiki si je težko misliti, da bi, a ne, take, ne, ker to te eksplozije bilo prej, ne vem, na 10-20 sekund ena taka eksplozija, da bi to nekako pol bilo kot eno gretje za eno termoelektrarno, ne. Tako da so, so res čisto vojaške aplikacije, ne. No, drugi koncept je pa torej omejevanje, ne, z magnetnim poljem. Verjetno vsi poznate tisti izraz za Lorentzovo silo, ne. E je pač Q krat V vektorsko B, ne, in zato se pač na bit delec vedno giblje po vijačnici okrog magnetne silnice, ne. In, ne, seveda te raziskave fuzije so se začele že v 50-ih letih in najprej, ne, v prvih dneh so začeli z linearnimi magnetnimi napravami, na koncu so bila pa magnetna zrcala, ne. A ta pojem magnetnega zrcala ste slišali že kdaj? Ne, gledajte, gre za to, gledajte, če se delec giblje v magnetni silnici, potem pa vi vzdolž, ne, poti njegove magnetne silnice polje zgoščujete, ko pride v dovolj gosto magnetno polje, se pač preprosto odbije, ne, deluje nam sila tista pač na, v nehomogenem magnetnem polju, vedno na pač magnetni dipolni moment deluje sila, ne, ki ga potiska v smeri redkejšega polja. Ne. In so upali, ne, da bo pač z dvema magnetnima zrcaloma na koncu možno plazmo omejevati, ampak se je izkazali, da nažalost prevelik delež delcev vsem vedno vhaja skozi zrcala in da preprosto ni mogoče narediti tacega magnetnega zrcala, da bi to uspešno zdržalo. No in potem jasno se takoj pojavi ideja, ne, bi pa takle cilindr sklenil v torus, ne, potem pa plazma na vides ne more nikamor uiti, ne. Ampak seveda
se takoj pojavijo pa drugi problemi. Ne? Kot prvo, to je idealna oblika, ne, je inženjersko zahtevnejša, ne, ker to morajo biti vakuumske posode, pa magnetna navitja, ki temu ustrezajo. Ne. Potem pa se takoj pač se ja pojavijo dodatne sile, ki plazmo mečejo ven, ne, to je centrifugalna sila, ne, ker pač delci krožijo po krožnici in na njih deluje sistemska sila. Ne. Potem se pojavi tista sila zračnice, a ne, kot se temu reče, ker na zunanji strani je površina večja kot na notranji strani torusa in pač če je tlak konstanten, deluje večja sila na vzven. Ne. In ne, poleg tega je tudi magnetno polje vedno neobvezno nehomogeno. Ne. Jasno, da je magnetno polje tukaj blizu večje kot tukaj zunaj. Ne. In zdaj ne, se pol pojavijo tako imenovani drifti oziroma lezenja delcev. Zaradi centrifugalne sile ne, in zaradi gradienta magnetnega polja se pojavijo drifti, ki potiskajo pozitivne delce v eno smer, negativne pa v drugo. Ne. In to vam seveda ustvari torej dodaten magnetni tok po plazmi, ne, kar je nekak nezaželjeno. Ne. No, ampak temu se da pomagati, ne, tako da poleg teh toroidalnih silnic naredite še tako imenovane poloidalne. Ne. In potem se silnica nekako tako vijačno navija ne, okrog torusa. In potem pa gre pač seveda delec malo v gostejše polje, malo v redkejše ne, in s tem izničite ta gradient B-drift, poleg tega pa jih silite, ne, da so skozi pozitivni pa negativni, malo zgore, malo spodaj. Ne, in pač se no, s tem tudi tale centrifugalni no, precej neutralizirate. Ne. Zdaj, kako deluje to magnetno omejevanje? Ne. Zdaj, tukaj sta zopet nekak dva koncepta se pojavila. Prvi se imenuje tokamak, ne, drugi pa stelarator. Ne. Torej, ta tokamak so izumeli Rusi. Ne. In beseda tokamak pride iz ruske kratice, torej, ki toroidalna je kamera in magnetna je katuška. Ne. Torej, toroidalna posoda in magnetni ovoj. Torej, plazma ne, v tem ovoju ne, je pravzaprav ta ovoj je edini sekundarni ovoj transformatorja. Ne? In zdaj vi torej, a ne, skozi primarna navitja, ki jih je pa velik, z indukcijo poženete tok ne, po tem plinu, ki ga predtem malo predionizirate in s tem užgete plazmo, ne, poganjate tok, ta tok plazmo greje, obenem ustvarja poloidalno magnetno polje, ne, vi pa z zunanjimi ovoji poskrbite za toroidalno polje, pa morate imeti še dodatne ovoje za poloidalno polje, zato da regulirate pozicijo plazme. Ne. Zdaj, a ne, tudi iter bo tokamak, ne, torej tokamaki zaenkrat vodijo, ne, so dosegajo višje temperature in gostote. Je pa problem to, jasno, ne, za indukcijo morate vi imeti polizmenični tok na primarni strani, ne, oziroma nekakšno pulzno delovanje, ne. Ampak ne, tudi to se zdaj kaže, ne, ker kot prvo seveda, ne, če je tak transformator ogromen, so taki pulzi lahko dolgi po 10 minut in več, ne, kar spet pol ni tak problem, pa torej razvijajo nove in nove načine tudi za neinduktivno poganjanje toka po plazmi. Drugi koncept je pa stelarator. Tukaj pa samo z zunanjimi ovoji vi nekako poskrbite torej za toroidalni in poloidalni del polja. Plazmo kar tako kot nekakšen trak, ne, se jo navija po polje okrog in okrog, ampak to je pa inženjersko izjemno zahtevno. Ne. In zato je to pač trenutno malo v zaostanku. Ne. No, tole je še enkrat, torej vidite, princip delovanja tokamaka, ne, in kot rečeno, trenutno no, so tokamaki malo v vodstvu, ne,
Glede, zdaj tukaj si je seznam nekaterih tokamakov, ne, recimo za raziskave sta tale dva v Evropi trenutno zelo aktivna, ne, ali te magnetna polja, ne, ki jih je treba dosegati, grejo tja v več tesel, ne, pa tokovi, ki tečejo po plazmi, te so mega amperi, ne. Tole je pač zdaj neki japonski, ne, glavni trenutno še vedno je jet, ne, dokler seveda ne bo postavljen ITER. Vedete, takole, to je naprimer pri Frascati, v en italijanski tokamak, tole zgleda od zunaj, ne, noter je ta torus, pa je polkaj, ne, ne, diagnostike, pa gretja, pa tako naprej, ne. Tole je recimo notranjost jeta, ne, vidite, človek noter v vakuumski posodi, ne, to je brez plazme, seveda. Ne, to, ki je recimo tako imenovani diverter, ne. To je zdaj jet, ne, brez plazme, pa s plazmo vžgano, ne. No, in zdaj mogoče torej nekaj besed. Rekli smo, da torej, ko v tokamaku plazmo vžgemo, ne, z indukcijo, kroži tok po tem torusu, ta tok plazmo v enem tudi greje. Ampak s tem gretjem, nažalost, ne moramo priti, ne, do fuzijskih temperatur. To pa zato, ker prevodnost plazme narašča približno s temperaturo na potenco 3/2. Ne. In že precej pred fuzijskimi temperaturami postane plazma več kot 10-krat boljši prevodnik od bakra, ne, in potem ohmskega gretja že skoraj ni več, ker upornost zgine. Ne. In zato pač se greje to še na dva dodatna načina. Eno je, da pač vbrizgavate not, a ne, neutralne delce deuterija, ne, verjetno, pač morajo biti iste vrste, kot so ioni v plazmi, ne, ampak v praksi bo deuterij, ne. Seveda, če jih hočete pospešati, jih morate ponovati najprej nabiti, ne, da jih lahko pospešite z električnim poljem, potem in pred vstopom v plazmo morate jih neutralizirati, ne, torej praviloma so ioni negativni, pa jim tisti ion elektron odtrgate, morajo biti neutralni zato, ne, da jim magnetno polje ne prepreči, da ne bi prišli do središča. Ne. In v središču pa potem trčijo, z ioni pa se ionizirajo, ne, in strki svojo energijo prenašajo na ione in jih na ta način grejejo. Ne. Drug način gretja so pa elektromagnetni valovi, ki morajo biti v resonančnih frekvencah. Ne. Zdaj, tudi si hitro predstavljate, če imate vi magnetno polje, pa noter ione različnih mas, pa elektrone, da imate razne ciklotronske frekvence, ne, in te zunanje elektromagnetne valove morate spraviti v resonanco s temi frekvencami in potem plazmo grejete, ne, pričal preko na podoben način, kot grejete hrano v mikrovalovnici. No in torej, ne, s tema dvema dodatnima načinoma se pa da, ne, torej plazmo segret. Ne. Vidite, takole zgledajo recimo antene, ne, za vbrizgavanje, pač torej za ionsko, ciklotronsko frekvenco, pa za tisto hibridno frekvenco, potem pa recimo na jetu sistemi za te vbrizgavanje neutralnih delcev. Ne. To so se vse velike, drage aparature, ne, in zato pač v Sloveniji tega nimamo nič, ne. Imamo pa možnost hoditi na te eksperimente v Evropo, ker Unija tukaj deluje tako res. Recimo področje fuzijskih raziskav je po moje en boljših primerov delovanja Evropske unije v praksi. Ne. A vidite, tukaj je ena taka slikca, ne, se pravi produkt gostote, temperature in časa omejevanja, tukaj pa ionska temperatura in točke kažejo, kaj so kakšni tokamaki, že kdaj v zgodovini, kaj so dosegli. Ne. Ti dve rdeči točki od jeta pa TFTR-ja sta rdeči zato, ker to je bilo edino delovanje doslej dejansko z deuterijem in tricijem. Ne. Vsi tokamaki delujejo ali z navadnim vodikom, ne, zdaj v raziskovalnih fazah, ali pa z deuterijem.
to se je zato, da ne bi kontaminirala ne cele naprave, če bi je bil enkrat noga ptica. Pa tudi rokovanje s tricijem je rekel nevarno, pa potem morate take raziskovalne inštalacije vedno še licencirati pri svojih teh, pri nas je URSJV, vsaka država ima pač svojega nacionalnega jedrskega regulatorja, ne, in čim bi bil enkrat trici, potem tak regulator postane pozorak, je visno. Gledajte, ne, v JET-u so leta 97, ne, že dosegli z deuterijem in tricijem, ampak samo v 2-sekundnem pulzu, da se je pač 15 MW fuzijske moči sprostilo. Ne. Pa 5 MW so pa dosegli enkrat pa za 5-6 sekund. Ne. Torej, to so dokazi, da je možno, ne, to dosežiti, sam seveda trenutne gostote, ne, vsi toka maki trenutni so premajhni, da bi se to dal dosežiti. Ne. Šele v ITRU, ne, vidite, se bomo približali tele meji gorenja plazme. Ne. To se predvideva, da ITER naj bi nekam sem notršal. Ne. Vidite, ta črta pomeni poravnavo, ne. Se pravi, da bi pač tukaj plazma, a ne, bi jo bilo več treba greti, ne, bi torej samostojno gorela. Zdaj tukaj, ne, naj bi pa dobivali pa več fuzijske moči že ven, ne. ITER naj bi predvidoma dajal ven približno 10-krat več fuzijske moči, kot bo potrebno za gretje plazme, ne. Zdaj seveda elektrarna, ne, tam bi pa morali okrog 50-krat več dobivati fuzijske moči. Tudi ITER seveda še ne bo elektrarna, to bo samo fuzijski raziskovalni reaktor, moč, ki se bo sproščala, bo pač šla v niča. Ne. No, vedete, potem tukaj je slikca, vidite, to so leta, ne, tole so pa pač te produkti N-tau in to je, kako so to dosegali različni tokamaki. Ne. In tam do sredine 90-ih let, vidite, je šel napredek zelo hitro. Ne. Potem pa se je takrat prišlo do enega zastoja, pač niso več hoteli politiki financirati novih naprav. In šele leta 2005 je potem bil dosežen sporazum o gradnji ITRA, ne. In od takrat je pol to spet malo krenil. Ne. A vidite, vse ja, ne, začel se je pa, vidite, že v 60-ih letih, ne. Torej, v 50-ih letih, vidite, ne, koliko se je to povečalo, več kot hitrosti procesorjev, ne, ali pa energije pospeševalnikov. A ne, to slikco, recimo, so pol narisali pa kažejo, a ne, ker obstaja taka šala, ne, da fuzijska konstanta je 50 let. Ne. Ker vedno, ko so spraševali, da je pa bo elektrika iz fuzijske elektrarne, vedno je odgovor, da čez 50. In tudi zdaj, ne, če z ITROM ne bo šlo vse dobro, upajmo, da ne bo glih 50 let, ne, ampak ješnih 30 pa bo najbrž sigurn, preden bo prva elektrarna, recimo. Torej, a ne, kot rečeno, ne, torej tokamak naslednje generacije, v kjer ga zdaj velike upe polagamo, je ITER, ne. Vidite, to je njegova primerjava s JET-om po velikosti. Ne. To je nekakšna schema, kako bi bil sestavljen. Ne. Vidite, tukaj je kriostat za tekoči helij. Ne. Tega prej nisem povedal. A veste, tele magnetni oboji, ne, morajo biti super prevodni, ne, in morajo biti na temperaturi tekočega helija. Če se bo dal, kdaj narediti ovoje iz materijalov superprevodnih na temperaturi tekočega dušika, ne, pol bo to ogromen preskok, ampak zaenkrat pa mora biti, ne, torej to temperatura tekočega helija, okoli 4 kelvine, ne, vidite, v središču plazme je pa 100 milijonov kelvinov, ne, se pravi, ne, recimo že to je en od takih, ne, namigov, kako zelo zahteven podvig je to. Vidite, da imate vi od 100 milijonov kelvinov pa skoraj do absolutne ničle na razdalje, ne, 3 metra temperature. Torej,
Si predstavljate nekakšne barijere toplotne, morajo biti najprej za plazmo z magnetno steklenico, potem pa še v voli. No, gledajte, ne, to je nekak glavni polmer itra, ne bi bil nekaj čez 6 metrov. Vidite, trajanje pulza ne bi bilo okrog 10 minut. A ne, ugrajena moč za ogretje ne bi bila, no, so razni podatki, ampak sproščena fuzijska moč ne bi bila skoraj 10-krat večja. Vidite, zdaj, no, to je primerjava, ne, recimo tale tokamak je na Češkem, ne, spomenem pa Azdex je prvi Minhnu v Garfingu, ne, tole je jet, to v prerezu, ne, tukaj bi bil polmer, tole vidite je pa ITER, ne, bo torej v linearnih dimenzijah več kot 2-krat večji od jeta. Ne. Tole je direktor ITRA, ne, Bernard Bigot. Dobro, ne, zdaj, ITER je mednarodni projekt, ta skica je stara, ne, to je konzorci, kjer sodelujejo Južna Koreja, Kitajska, ZDA, Evropska unija kot en partner, Rusija, Japonska, ne, pa zdaj se je tudi Indija že pridružila, tako da Indija je 7. članica, ni pa ustanovna, ne, pa Brazilija se tudi zdaj pogovarja, da bi šla noter, ne. No, torej, me zaključka, vidite, da dam nekaj sličic za gradbišče ITRA, ne, niso več najnovejše, zdaj že postavljajo vakumsko posodo, ne, ampak torej gradnja poteka dan in noč, ne, 24 ur na dan. Prvo plazmo ne bi predvidoma vžgal konec leta 25, ne. No, to so še posnetki iz ITRA, ne, ali ker to je zdaj glavni ponos, vse se s tem ukvarjamo. Torej, ne, da dam ne zaključke. Ne. Fuzija je torej jasno še vedno energijski vir prihodnosti. Ne. Torej, vsaj še 30 let gotovo ne bo elektrarne, to pa da tudi malo več. Ampak je pa zanesljivo že, da je dosegljiv. Ne. To pa zdaj že vemo. Fuzijske elektrarne, gledajte, ne, bodo varne po svoji naravi procesa, zato ker, ne, vi morate plazmo vžgati in jo pa ohranjati. Ne, se pravi, v fuzijski elektrarni ni možna kakšna taka nesreča, kot je taljenje sredice v fisijski. Ne. Ker v fisijski elektrarni, seveda, tam imate vi vse gorivo, je hkrati tudi motor. Ne. Ves uran imate tam v sredici, ne, in potem vi regulirate, da se vam pač cepi regulirano in če vam gre kaj narobe, ne, se pa lahko plazno pospeši, pa se stali sredica pa tako naprej. Tukaj se nič takega ne more zgoditi, ne, da bi prišlo do kakšnega, ne, ker sredice itak sploh ni. Ne. Bi rekel, not je sicer radioaktiven tritij, ne, ampak nikoli ga ni taka količina, da tudi, če bi prišlo, ne vem, do terorističnega napada, sabotaže, pa bi vas ušel ven, a ne, ne bi bilo sploh potrebna evakuacija. Ne. Potem seveda prednost je tega, da je pač so zaloge, ne, deuterija po celem svetu. Ne. Zdaj, seveda, neutroni, ne, ki bodo leteli ven, bodo aktivirali oblogo, ne, in torej se bojo radioaktivni odpadki proizvajali, ampak bodo to samo nizko in srednje aktivni odpadki, ne, in torej lahko, ne, torej trdimo, da ta fuzija bo torej zanesljiv, varen in tak trajnosten in okolju prijazen energijski vir prihodnosti. No, toliko. Zdaj upam, da jaz sem skušal vam dati, no, pač te malo osnove.